V sedmih sezonah tisoče gostov smo že gostili. Tisoče, dobesedno. In najbolj zanimivo je to, da vsi imajo svojo zgodbo. Vsi imajo svoje modrosti, ki so jih delili. Ampak vsi ti bi se pa zagotovo strinjali pri eni zadevi. Kljub temu, da včasih en reče, paradižnik je v redu, paradižnik ni v redu, to je v redu, to ni v redu. A čisto vsi. In čisto vsak bi vam rekel, meditacija je ključ. Pa ne samo ključ, je osnova. Je nekaj, kar je dobro za naše možgane, kar je odlično za naš krvni tlak, kar je odlično za naš srčno-žilni sistem. Pa seveda je odlično in podporno za naš samorazvoj, za osebnostno rast in razvoj. Ampak nekaj vam bom povedala. Vsak, skoraj vsak, ki začne meditirati doma, reče, se sem probal, ampak meditacija ni zame. Zakaj? Zaradi tega, ker na začetku je to izziv, velik izziv. Začenjamo se zavedati svojih misli, pa koliko jih imamo, pa kaj vse se dogaja. In res se veliko dogaja. Zato pa vas vabim, da pridete na meditacijski tečaj. Ja, v Strunjanu bo potekal meditacijski tečaj. Namenjen začetnikom, pa tudi tistim, ki že nekaj tudi meditirate. Spoznali bomo več kot 10, 13 različnih meditacij, zaradi tega, da najdete tisto svojo. Tisto, ki je vam najbolj pri srcu. Tista, ki najbolj paše na vas. In zato, da bo to tista, ki jo boste dejansko izvajali. Vem, nekateri pravijo, pa potem 6 ur meditacije na dan in tako naprej. Ne, ne rabite 6 ur meditacije na dan. Je pa vsekakor nekaj minut zjutraj, nekaj minut zvečer tisto, kar vam lahko znatno spremeni življenje. Kar vam lahko znatno izboljša kvaliteto vašega življenja. No, predvsem pa na meditacijskem vikendu za začetnike ne bomo govorili samo o meditaciji, ampak bomo spregovorili tudi o tistih ključih, ki se obrnejo, dejansko začnemo živeti bolj lahkotno. Dejansko začnemo živeti bolj v sebi, v svojem lastnem stebru. Kajti svet je vse bolj in bolj negotov. In ta negotovost te lahko resnično spravi ob pamet. Zato pa evo, v Strunjanu tudi kopali se bomo zagotovo, no jaz se bom. Na klepetovkavi.si si poglejte program. Veliko je sončnega vzhoda, zahoda, gurmanskih užitkov, pa seveda veliko pogovora dobrih ljudi, ki se bomo skupaj podružili, ki se bomo skupaj znašli v tej matrici časa in prostora in resnično naredili korak naprej. Kaj vse se zgodi, ko se človek začne zavedati sebe, svojega diha, stvari prihajajo ven. In ravno to se bomo učili. Let go. Spustiti vse tisto. In to je prava pot za osebnostni razvoj, za duhovni napredek, tako rekoč. To je tisto. Resnično in srčno vabljeni, nekaj mest je še prosti in meditirajte z nami.